Loška zadruga je v preteklem letu praznovala 120-letnico. Za svojim obsegom spada med največje in najuspešnejše kmetijske zadruge v Sloveniji. Tokrat smo jih obiskali z namenom, da izvemo nekaj več o aktivnosti pri delu za skupnimi proizvajalci. Projekt so zastavili s pomočjo Evropskega sklada za razvoj podeželja na področju ovčareje in govedoreje. Razgovor z njihovim direktorjem, gospodom Mitjem Vodnovom, smo opravili kar v pravkar obnovljeni novi živilski trgovini, katera je prava zakladnica kmečkih dobrot. Zelo, če se dotaknemo najprej drobnice, pravzaprav je bila stvar zelo enostavna. Na trgu je obstajal nek potencial možne prodaje, predvsem povpraševanje se strani trgovcev. In ker so trgovci hoteli zagotoviti stabilno dobavo za tiste trikrat čeka, da redko je akcija, ne, ali pa ko se pač drobnica prodaja, smo enostavno poskušali organizirati skupino rejcev, ki bi zagotovila dovolj veliko količino. In zato nam je pravzaprav prav prišla ta skupina proizvajalcev, kjer smo se seveda prijavili tudi na razpis. Na eni strani smo na ta način zagotovili rejcem stabilno prodajo, pomeni tudi posledično višje cene, ker če ne bi bilo višjih cen, potem rejci ne bi imeli interesa prodajati. Na drugi strani smo trgovcem zagotovili stabilno dobavo, ki pomeni, da so lahko v času tistih kampanj prodaje drobnice pač dobili surovino in pa na tretji strani smo z naše strani seveda bili vezani členi. Tako da v celotni zgodbi je na eni strani koristno to, da so pravzaprav z razpisom dobili neka sredstva, ki se nam omogočajo spodbuditi celo organizacijo, ne? Na drugi strani pa seveda smo vzpostavili nek trg, ki bo veljal tudi naprej, ko razpisa več ne bo. Kar je končni fazi tudi ključno, ker treba se zavedati, da na drobnici smo pravzaprav 90% drobnice v preteklosti prodali mimo rednih prodajnih kanalov trgovcev, bomo rekli, na pol na črno. Zdaj, če se pa dotaknemo še govedi, ki je temu sledila, ker nekje čisto logično sledila, trg govedi pravzaprav že organiziran vse obdobje in normalno poteka. Ne? Šlo se pa zato, da je skozi večje popraševanje je pa po kvalitetni govedni z poreklom izbrane kakovosti. In dejansko je veliko kmetov bilo tudi v dvomih, ali v izbrano kakovost ali ne, ali pa pravzaprav, kje je dodana vrednost te izbrane kakovosti. No in zato smo tudi na tem področju organizirali skupino proizvajalcev, v katero smo vključili večje rejce, predvsem pa stabilne rejce, ki smo jim na eni strani zagotovili stabilen trg. Težko reči, da smo jim zagotovili dosti boljše cene, ker je to v tem času težko zagotoviti pri govedini, ampak če ne drugo smo jim pa zagotovili nek stabilni trg in pa odkup takrat, ko dejansko je goved primerno za prodajo. In v okviru skupine proizvajalcev dejansko prišlo do tega. Mi rejcem zagotavljamo odkup, na drugi strani pa rejce nam zagotavljajo kvalitetno surovino in pa seveda poreklo, kar je pa pomembno za oskrbo trgovca in pravzaprav je veriga spet zaključena. Na kmetiji smo zmotili še gospoda Romana Savška, koordinatorja skupine proizvajalcev za drobnico. V čem je bila prednost, oziroma se je izkazala prednost skupine proizvajalcev? Prednost skupine proizvajalcev je v tem, da nastopamo dejansko skupno na trgu. Se pravi, da vsak rec ne kontaktira zadrug, ampak se dejansko dogovarjamo za ceno v okviru skupine proizvajalcev. In s tem imate verjetno tudi boljšo ceno zagotovljeno? Seveda, cena je dejansko dogovorjena, konstantna skozi celo leto, tako da se ne spreminja. Nima dejansko vpliva, ali je veliko jagenčko na trgu ali še malo, dejansko mi imamo konkretno ceno skozi vse leto dogovorjeno. Ki pa je trenutno, lahko povem, 5,95 € plus TDV za kilogram očiščenega mesa. Ta primer nedvomno dokazuje, da je organizacija skupine proizvajalcev koristila kmetom.